Dobar dan, danes bom predstavil še en trik za lažje sledenje kvalitetni prehrani za vidne trebušne. Ravno še jem sladico, ampak predtem Daša je borovnice pa maline. V glavnem se pravi dobrodošla oziroma dobrodošla v pauzi za najem in danes ti bom pokazal ta trik. In ta trik je, tule nekje je, čakaj da vam pokažem. Tule se skriva, ful zelenjave, ampak to ni ta trik. Ta trik je oprana solata. V Hoferju lahko kupiš tako oprano solato. Ne, tule. In ko kupiš to oprano solato, jo lahko kar vržeš tule noter, čakaj, moram zapreti hladilnik. Se pravi, lahko vržeš tule noter, ko sem jaz zdaj že pojedel, oziroma to je glih dašeno. In potem je lažje kvalitetno jest, zaradi tega, ker pač hitro narediš solato, ker dostkrat je problem ta, da ti je pač, da se težko spraviš jest, ne, oziroma težko spraviš narediti za jest. In jaz snijedil to solato, stulno, tega je bilo super, zdaj imam pa še pač tole sladica. V glavnem še eno povabilo, 3. maja začnemo z 30-dnevnim Superman programom in ta program je namenjen tistim, ki želijo ekstremno uporabiti maščobo okoli trebuha, ampak žal samo moškim, tako da če hočeš, če v bistvu hočeš narediti vse, v en program sem zbral vse moje znanje, vse moje vodstvo, ki smo ga zdaj se pravi čez eno leto skozi Superman program nadgradili, tako da dobiš res vse. Je pa program v bistvu enkraten, zato ker je zahvala vsem Supermanom, ki so leto šli skozi, ki so leto bili tak pridni in pač hočem dati, malo je prekilno verjetno, in hočem dati pač vse v en program, program zahvale, ki pač taka nizka cena bo, je samo enkrat zaradi tega, no. V glavnem, ampak ja, je vredno izkoristiti. Lep pozdrav, če hočeš program, komentiraj 30.